Danes smo na obrežju Krke in snemo spot za ansambel Diva Kri. V šovu Glasbeni scout smo prišli v naslednji krok. Smo za naslednji izziv dobili izziv napisati scenarij na novo skladbo z naslovom Če bi mi dala. To je polka. To je taka bolj nagajiva polka. Nastala je izpod peresa Igorja Pirkoviča. Nekako si je to tako zamišljal, da bi ta pesem bila za nas. Mi smo jo sprejeli, ker je taka živahna, malj nagajiva polka in nam je bila pisana na kožo. Bravo, zašli. No, dejstvo je, da od vseh komadov, ki sem jih do zdaj slišal, imajo Diva Kri najbolj, kak bi rekel, perverznega oziroma dvoumnega, ne? Ker naslov komada je Če bi mi dala. Ne vem, mislim, da imajo šanse, da so popularni vsaj pri gledalcih, ki obožujejo pač to neko dvoumnost, perverzije, obožujejo seks, da rečem. Tako da imajo šanse. Mislim, da bi ta komad znal uspet, ker ima zelo fajn, tako navihano, malo igrivo besedilo. Melodija gre zelo hiter v šesa, tako da bi se ga znali nalesti tudi gledalci. Definitivno je to do zdaj naš najboljši komad, kar smo jih posneli. Akcija! Bila je čudovita punca, bilo je čudovito vse. Pisanje scenarija za video spot smo se lotili, mislim, na začetku se je bilo težko lotiti ga, ker spet nimamo izkušenj tukaj. Ne? Smo pač razne ideje imeli, v bistvu prvi osnutek, ki smo ga napisali, je bil ful zmešan. Poslali so mi določen scenarij, ki so mi ga napisali po prizorih oziroma po verzih, kako gre pač besedilo teksta. No in zaradi tega je nastal pač malo zmešnjava, ki je čisto nisem razumel. Nisem vedel, kaj je točno poanta, zaradi tega, ker kodak prizori niso imeli povezave med sabo. No, potem smo se poklicali, sem jim razložil, kako to deluje, sem jim priporočal, ne, kar se je izkazalo za pravi način, da naredijo neki dramatični trikotnik, kot ga radi omenjamo, torej zaplet, vrh in razplet. No in potem so spremenili zgodbo in končno je bila, kak bi rekel, spremljiva in zaposnetno. V bistvu kreativni um v našem bendu je bila Lidija najbolj. Ona je zastavila ta scenarij, pa smo pa v bistvu vsi dajali ideje, pa probali nekaj pametnega iz tega izluščiti. Jaz sem si večkrat prebrala to naše besedilo. Večkrat sem preposlušala vse demo posnetke, ki smo jih naredili in potem sem enostavno začela sestavljati. Najprej sem si malo zamišljala, kako bi naredili inštrumentalni del, se pravi z inštrumenti, potem pa je sproti nastajala zgodba. Ja, danes je zgodba, torej fant in punca, se obade kreirata, se spoznata. Na to je on pokaže tu eno mesto ob Krki in se špricata malo, hecata, ugotovita, da sta se skupaj, preživita skupaj čudovito popoldne in on se zbudi sam in je ni. In ugotovi, da nima nič od nje, nima njene številke, ne, ker naslov komada je tudi Če bi mi dala, številko seveda. In na to gre na okoli, jo išče, pride do svojega ansambla, oni sedijo ob ognju in jih sprašuje, kje je ona. In oni ga nekaj zafrkavajo, mu pokažejo slike Angeline Jolie, če je to mogoče ona, se smejijo, ker vsi mislijo, da je namišljena. No in na koncu ugotovijo, da ima številko v samem žepu in izveče iz žepa številko. Vmes pa še vrže telefon iz jeze v Krko in zdaj več nima telefona, da bi jo poklical. V videospotu jaz igram Breda Pita, Angelino igra Manca. Moje punce. Aljaš, si si lep, no? Zame je bilo to presenečenje, da smo izbrali, da bom danes igrala Angelina Jolie. Mislim, da imata Aljaš in Manca kar veliko dela. Mogla bosta biti kar ustvarjalna in naravna, da bosta lahko to vlogo fajn zaigrala.
Jaz mislim, da bo rad dober video spot. Video spot je zelo neka taka specifična forma in zaradi svoje specifike mora izgledati ful bolj estetsko, lepo. Fora je po temu, da se video spot gleda večkrat. Zaradi tega moraš bolj lepo posneti, kot na primer televizijsko dajo, kaj načeloma pogledaš samo enkrat. Ko je na televizijo, pogledaš in potem mogoče pogledaš še ponovitev in je to to, kar si videl. Video spot je pa forma, ki je namenjena večkratnemu gledanju. In zaradi tega ob večkratnem gledanju opaziš več napak. Opaziš, da mogoče kader ni tako lepo postavljen, opaziš, da luč ni v redu, opaziš, da je kader pretemen, presvetel. Zato mora biti video spot toliko bolj dober posnet, bolj zahtevno je zaradi tega, ker pač moraš paziti na vse te elemente, ki se sami izpostavijo ob večkratnem gledanju. To, da danes dobimo video spot, kvaliteten video spot, mi je dosti pomen, ker to je dosti velik finančen strošek. Tega si do zdaj še nismo mogli prevošiti, ampak to je neka skočna deska, da pač tudi vidimo, kako vse skupaj poteka. Da pač ni to tako enostavna zadeva, kot smo pač predvidevali. No. Ja, za zdaj smo posneli vse masterje. Ne? Posneli smo tam pri hišici zgoraj, pri leseni hišici, en master, pa še potem posamezno njih. Na to smo posneli še en zelo zanimiv master, ko boste videli, kjer pevec sedi na veji in gleda na reko Krko. Ne? In midva z Simonom, z direktorom fotografije, sva ga posnela iz kajaka. Torej, sva tvegala zelo drago opremo. Ne? Ja, tokrat sem bil jaz v vlogi snemalca, ne? Simon pa bil veslač. Bravo, Uroš, za pošteno lahkost. Enako? Vloženega je bilo veliko truda, tako da jaz upam, da bo ratal, kar se da, dobro. Na naše snemanje je, moram priznati, precej učinkovito. Je pa res, da tudi je čas za počitek zaradi tega, ker je učinkovito. Tako da je danes precej lagano in na izi. Cenim stavku. In zdaj smo tik pred tem, da jemo kosilo in začnemo snemati zgodbo. Kaj boš igral? Marko boš igral? Marko bo igral, priti. Ansambl Divja krih bi rekel, da še nima dosti izkušen, da še verjetno mora se malo uigrati. Zdaj po tem enem dnevu, oziroma pol dneva združenja z njimi, še ne morem nič zatrditi, nisem še jih dovolj dobro spoznal. Samo jih poznam iz obnašanja pred kamero in lahko rečem, da mogoče imajo rahlo tremo, ne, pred kamero. Pač imajo pomanjkanje izkušenj, kar se tiče javnega nastopanja in tudi snemanja videospotov. Ampak sreča pa je tu Golica, ki mu pri tem pomagala, ne, pri tem preboju v video, ne, in pri preboju v PR, v odnosi z javnostjo, z ljudmi, ne? Da se bo sploh lahko dotaknili ljudi. Sedaj igram na mizni tenis, ker sem za trenutek odložil making of kamero, s katero snemam behind the scenes snemanje videospotov in ta trenutek mi je omogočila naša maskerka Barbara Hren, ki je prevzela mojo vlogo. Hvala, Barbi. Ja, mislim, da je treba tudi z mediji, ja, zelo dobro koketirati, zelo dobro z njimi sodelovati in se v bistvu ponujati njim. Tako da mi se bomo trudili in se sproti tudi kaj novega še naučili. Tako da bomo, je treba biti kar zelo vztrajen pri medijih. Ok, in akcija. Zdaj snemamo Breda Pita in Angelino Jolie, kako se spoznata. Ok, greš še enkrat, super. Jaz mislim, da ta komad ima veliko potencijala. Mislim, da bi lahko bil zmagovalni in upam, da zmagamo. Za zmago smo pripravljeni narediti vse. Ja, da band zmaga v tem tekmovanju, jaz mislim, da morajo imeti, da so simpatični, da imajo neki šarm, da posedujejo neki karakter. Druga stvar, da imajo dobro
pesem, ki bo pač pristopna, dostopna vsem gledalcem in poslušalcem, da bo nekako se našli v njej oziroma jo sprejeli za svojo. In potem še tudi pride trdo delo zraven in pa seveda organiziranost, karakter. No in to so vse ti elementi, ki jih en uspešen band mora imeti. Zdaj vsi bendi nimajo tega in tudi s tem razlogom je verjetno obstajajo tekmovanja, kot je glasbeni scout, da se odkrije, kdo so ti bendi, ki imajo to. Ne? Ker vsakdo v življenju pač ne more uspeti. Čudovita punca, bilo je čudovito vse. Z neba se je smejala lunca, ko midva sva igrala se. Je rekla, da je Angelina in jaz sem bil njen Brad Pitt. Bila je ena adeklina, bila je kar za poročit. Zjutraj je odšla v neznano, jaz svojo ponovil bi spit. Jo iščem od takrat predano, ko ne bi prišel na slit. Takrat mi dala ni naslova, številke svoje tudi ne. Dokler se srečala ne bova, nestrpno moj bo v srci. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za solze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tamo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, poklica bi te lahko. Iščem od takrat predano, ko ne bi prišel na slit. Takrat mi dala ni naslova, številke svoje tudi ne. Dokler se srečala ne bova, nestrpno moj bo v srci. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za solze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tamo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, poklica bi te lahko. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za solze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tamo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, poklica bi te lahko. Če vam po žilah teče divja kri, glasujte za nas!